20 let sem tkala na te statve. To je moj izdelek, ki je ravno tako star 20 let. Zašila sem tudi sama. Tkala sem v začetku veliko garderobe. Imela sem veliko predstavitev modnih revij, razstav. Potem kasneje sem začela stanovanjsko opremo, tako da sem iz tkanega blaga iz lanu delala zavese, opremila sem jih z ročno čipko. Imela sem, ja, imela sem en lokal Vestata, ja, je bil, kjer sem imela te velike statve razstavljene in sem tudi delala, tako da so stranke lahko umidle. Stala dva prostora, en je bil prodajni del, drug je bil delavnica. To je iz tega dela, ja, iz delavnice. Kaj pa so ljudje kupovali? Kaj ste največ izdelovali? Ja, garderoba, plašči, kostimi, je kar nekaj bilo, se je prodajalo. Potem kasneje pa so največ le zavese, tkane, pa prti. Ne zmorem več toliko, ne. Prej sva dva tkala, je mož tkal tudi. Ja, in sva bila dva, ne, mož in jaz, ne, je šlo to hitreje.